pa kar sami tukaj. Si v redu? Ja, ja. Zdaj, kar pa sem. Danes se bomo malo podružili. Imamo ene par opravkov, ampak ob teh opravkih bomo imeli tudi tega lepota M5 Competition letnik 2020. Tako da bomo videli, kako bi bil ta avto, oziroma kako bi se ta avto obnesel kot ten tak daily. Ampak to je sploh neumno vprašanje, ker že zdaj vemo, da se bo ful dober in da bomo vsi super uživati. Prva postojanka pa je zdajle MOL, tankati ga moramo, pol bomo šli pa naprej. Ja, naročila imam, da moramo stotko tankati, ne, za take mrcine se spodob. Le najboljše. Takole. O, noben ga ne mara, lejte kak je osamljen. Ampak, a ste videli ti sprej, kakšen refleks imamo tipi, a veš, kot resamo, tega ne vem, če smo že videli pri ženskah, ha? Ampak mi pa avtomatsko, tng, lej, iz kje to izvira. Dolga zgodba, pustimo to. Zelo prob lejko, kot nek gangster. A jaz? Ja, mopis. Gangster, ne, to je Hawaii style, da se odvorje. Ne, veš kaj, zdaj sem pa prišla v avto pravenco. Avto je bil nekaj časa pod streho in se pozna prašanje ovo, ono. In ga bomo malo spucati, da bo zgledal mčkan lepši za na video, ne? Ja. Yeah. Kako se temu reče, a veš, kako se temu reče? Ah. Ne veš, kako se temu? Čopo. Zdaj je vzrok, mal. A imaš za problem? Danes je bil planiran en tak lep, miren dan, snemal sem Jakobom, ampak ne, zakaj bi bil dan miren, nabral sem kup obveznosti, ki jih bomo zdaj probali rešiti. Tak klasika, ampak, ja, si to tako vedno. Nimaš kaj. Ja. Drugače nisem znal. Tole pa gospodična Karme, najbolj še jo poznate po njenih odličnih dobrotah, lepov si. Dej, malo se prodajmo. Ne, no, ne moram. Pa dej, no, kaj ne. Ne, no, dej mi. Vas pa moj nečak rosni dan, tako da sem dobil še na zadolžitev in sem še kupat tole igrco. Žiga, to je zate. Zdaj sem se podločila, da bova nekaj pregrizena, ker naj čaka še dolg dan, tako da so šla v Ajdo na en burger, kukaj mi imajo take dobre burgerje, tako za nahiter. Te so pa tudi všeč rekel tako. Jep. Zdaj sem me povijel, kaj en potr sem s tem nazvotri. Zadnji postavljam, tako da ne vem, predlagam, da stopimo bližji, ali kaj le rečem. Mi dva imava danes enodnevni dejt, tole ni bil nikakršen, kak bi rekel, test, da bi ga prav začutil. Lahko vam dam sem tiste prve feelinge, moje opaženja in tako naprej. Pa da si ga res na grobo, na hiter pogledamo. Se videl v fitness hodi, pa da ima spredi pod habo, ker neki konjov zadvigam. Tako da to kaže tudi svojo obliko. No. Tukaj zadaj imamo ta minimalistični spoiler, ki imajo druge izvedbenke, tudi karbonskega, se mi zdi. Ampak tale ni, to sem hotel reči. No. Ampak še zmer, zelo lepo pride tale v črni barvi.
Če gremo tukaj odločino vzdolj, imamo tukaj izrazite, take močne, nabite boke in po dva zaključka izpušnih cevi na vsaki strani. Seveda, difuzor nam ne ujde. In vse skupaj, ko to pogledaš, ko greš tri korake nazaj, ko pogledaš, si rečeš, to je res tako en lep zadek, lep močan zadek, ki nekaj skriva tudi spredi. Dobar, tle sem se ti malo skrivno, ker ta ima 530 litrov prostora in sem komod splezal noter. Je čist zadost velik za enega tacega povprečnega, nezahtevnega uporabnika. Liglih touring, ampak tudi limuzina naredi svoje delo, saj po mojem mnenju. Tale avto pa bogatijo 20 solna alu platišče, ki so zadej širša kot spredaj. Zadej imamo 285, spredaj pa 275. Učke tele zveri zaznamujejo tele sprednje BMW-jeve laser luči. Tukaj imamo tale grilček, kamor lahko vržemo kakšne čevape, ne, si se hecam. Tukaj seveda imamo M5 Competition znak, en kup zračnikov, vse skupaj pa zgleda takole. Dajmo odprt tole habo, ker pod njo se skriva tist, kar pa ta avto v bistvu bogati in ga dela drugačnega od ostalih. Tukaj se skriva BMW-jev M motor Twin Power Turbo V8 mašina, 4,4 litrska, ki proizvede 625 konjev, ima 750 Nm navora, to pa v številkah od nič do 100 pomeni 3,3 sekunde. Tukaj le nas pričaka tale značka. To je v bistvu poseben BMW-jev logotip, ki obeležuje njihovo 50-letnico BMW-ovega E-modelka. Redan pa gremo noter si ga pogledat, je treba pa tule malo prezračati. Tok je vroče, stari, švicam na mestu, to ne moreš verjeti. Pa to so sedma nebesa. Koliko je pa tole udobno? Moja majhna rit kar lepo sede v tale zic. Tudi, ko smo se vozili, me sedeš kar lepo držal, ni me premetaval, ampak sem kar stal na mestu. Poglej si ta detajl na tem pasu, a ne. Hiter veš, da gre za lepe detajle njihovega E-modelka. Tale notranjost je zajeta v črno, velike tele črno piano plastike, do katere imamo vsi tak low-hate relationship. Zakaj? Zato, ker pač kmečno podrgne se hiter pozna, ne? Ampak si to se vse da spolera, če hočeš. Tako da, to, potem imamo tukaj le 12-palčni digitalni zaslon, občutljivno dotik, pozdravljeni, evo. Imamo pa tudi zanimivost pri tem avtu, ker je strop iz Alcantare, plus imamo panoramsko streho, ne? In če prele sva nekaj ugotovila, nekaj sva najdla, čakaj, če ga mi užgemo, auf, a ne? In če gremo mi experience mode, smo zdaj na executive in bomo dali tamle mogoče expressive, a ne? Kaj? Kar naenkrat vidim zvezdice, sonček, a ja, noč dan, no, malo sem zamenil, ampak tako, a ne? Če imaš pa kakšno punco, si lahko pa sem tlele klikneš expressive in imaš eno tako lepo vzdušje, ki ti ga prečara ta avto. Zvočniki so vrhunski, Harman Kardon, se pa večkrat zgodi, da jih sploh ne rabiš. Zakaj? Zato, da slišiš kaj lepšega. Naprimer, ja, dejmo ga, ne glejmo ga, ne. Ma pa ta avto tudi zanimivo nadgradnjo, ki si ga je prvi lastnik zaželil. In sicer, tukaj le imamo en daljinček, mrda se ti že malo svita, kaj naredi, ne. Z njim odpiraš pa zapiraš lopute. Ja, tako da, luškana stvarca, taka igračka, ki naredi ta avto, še toliko bolj poseben od ostalih. Takole zgledal nekak pogled iz voznikove perspektive, pred sabo imamo tale volan, ki je v bistvu zelo podoben, če ne zelo identičen tismu, ki smo ga videli pri BMW M3 Touringu, ki sem ga posnel. Seveda tukaj imamo tele dve zlobni tipki, M1 program in M2 program. Seveda ti ta avto ponuja en kup asistenčnih sistemov, line assist, radarski tempomat, imamo 8-stopenski menjalnik, samodejno zaviranje v sili, tako da glede tega je res preskrbljen. Ja, in to je to, ampak to so res take grobe, grobe informacije. Rad bi vam še pokazal zadnjo klop, zato ker je nekaj posebnega. Ja, prostora imam dovolj, ampak res je, da nisem zelo velik. Hotel sem vam pa pokazati tale experience, ki ti ga ponudi tale zaslon, ki ga imata mingrede oba potnika v zadnji klopi. Kako je to sploh nareden? Zanimiv. Ni toliko čip, je videti kar sigurno. Zelo je podoben, seveda zaslonu, ki je tamle spredi, sem zanima me, če so... Ok, navigacijo ti lahko nariše, da vidiš, kje se furaš, veš, če te jim ugrabi, da vidiš, kje se furaš. To se malo heca, to zdaj malo tako govorimo, ampak... A lahko ti slučajno tle zamenaš glasbo? Tega zdaj ne morem narediti, zato ker nimamo signala tukaj. Dobar, ampak mislim, da se vsem dano. Glede na to, da imaš tukaj le zaslon, da se da tudi kakšno tako stvar narediti. Čist možno, da se da tudi film pogledati in tako naprej, ampak to bomo kdaj drugič sprobali.
To smo zdaj res, res na hitro preleteli avto, par svojih občutkov, specifikacije in tako naprej. Zdaj pa gremo mi nazaj, ker si rekel, da prihaja nevihta čez pol ure, tako da nimamo nekaj dosti časa. Pa hočem vrniti avto v celem kosu, tako kot smo ga dobili, da ne bo kakšnih problemov. Paksi? Yes, yes, let's go, let's go. Where do you need? Yes. Yes. Very good, very fast taxi, but fast in your seatbelt, because it's gonna hurt you. Kje smo glede porabe? A ne? Zdaj, na papirju, v teoriji, piše, da s kombinirano vožnjo porabimo tam mečken manj od 11 litrov na 100 km, ampak ja, se veste, kak je to v praksi. Tri pikce, a ne? Drugače pa tale avto lahko tudi tvoj, dobiš ga lahko za slabih 95 tisočakov, nov je bil gladko čez 100 tisoč. Ja, na te točki se pa moram seveda tudi zahvaliti SK Tradu, da so mi posodili tale avto za ta hiter, kratkodnevni, enodnevni izmenek, kratkodnevni, enodnevni izmenek. Vse veste, kva sem mislil. Bilo je kratko in sladko, na hitro smo ga spoznali, na hitro smo ga videli. Dobili smo ta prvi feeling, kaj ti lahko ponudi. To je pa to. Tebe odložim, jaz pa pičim pol na praznovanje, ker ima moj nečak rojstni dan. Tako, mi pa se vidimo v naslednji bitki